Lepo pozdravljeni, moje ime je Jernej Červek, prihajam iz Slovenije, kjer sem zaposlen na Ministrstvu za okolje in prostor na Direktoratu za prostor, graditev in stanovanja. Predstavil bom državni prostorski red, ki smo ga vzpostavili na podlagi novega zakona o urejanju prostora, ZUREP-2. Državni prostorski red je, lahko si predstavljate kot neko veliko omaro, v kateri so shranjeni različni predpisi, pravila, priporočila in smernice z področja prostorskega načrtovanja. Pri nastajanju državnega prostorskega reda smo izhajali iz stanja na področju prostorskega načrtovanja v Sloveniji, torej potrebno je prenoviti uredbo o prostorskem redu Slovenije iz leta 2004. Ministrstvo je v tem času podalo premalo konkretnih priporočil in usmeritev z področja prostorskega načrtovanja. Večina občinskih prostorskih aktov je pripravljena brez strokovnih podlag za prostorske izvedbene pogoje, torej tiste, ki so podlaga za projektno dokumentacijo za načrtovanje in gradnjo stavb. Večina prostorskih izvedbenih pogojev je zastarelih, naprimer normativi za parkirna mesta, ki izhajajo iz leta 1996 oziroma še prej. Občine pa jih prepisujejo večinoma eno od druge, ter občine prav tako podajajo in zapisujejo različne pomene za enake izraze, kot naprimer, kaj je to gradbena meja, mansarda, eno in družinske hiše in podobno. Namen državnega prostorskega reda je tako vzpostaviti zbirko omaro različnih predpisov, pravil, priporočil in smernic, ki bodo podlaga za pripravo državnih in občinskih prostorskih aktov, priprava novih in prenova obstoječih pravil, usmeritev strani države, pri čemer sledimo novim trendom, predvsem tistim s prilagajanjem na podnebne spremembe, ter poenotenje elementov izvedbene regulacije prostora, torej enaka definicija posameznega izraza, ki ima zraven tudi opis, komentar in grafične priloge. Zakon o urejanju prostora 2, ki je bil sprejet leta 2017, je predpisal oziroma uzakonil državni prostorski red. Ta obsega 24 členov, kjer je zapisan namen, vsebina in način sprejemanja pravil, smernic in priporočil, ter vsebina usmeritve za posamezna področja. To so temeljna pravila. Državni prostorski red se deli na temeljna pravila urejanja prostora, ki so zapisana v zakonu, podrobnejša pravila urejanja prostora, to so uredbe in drugi predpisi, ki se sprejmejo na podlagi zakona, splošne smernice, ki jih podajo nosilci urejanja prostora, ki so pristojni za prostor, okolje, kmetijstvo, promet, obrambo, ohranjanje kulturne dediščine in drugi, ter priporočila, ki bodo predstavljena v nadaljevanju. Na tej shemi je prikazan bolj podrobna obrazložitev samega sistema, kakšna je vsebina in postopek sprejemanja podrobnejših pravil, smernic in priporočil. Le-te se lahko sprejmejo za področje celotne države, naprimer uredba za Alpe, za neko ožje območje oziroma za celotno državo, naprimer tipologija stavb, oziroma za neko posamezno področje, kot so vetrne elektrarne ali pa trgovski centri. In to je določeno za pravila, za uredbe, za smernice oziroma za priporočila. Od leta 2017, ko je bil sprejet zakon o urejanju prostora, smo tako izdali 6 priročnikov, to so tipologija stavb, regulacijski elementi, zeleni sistem v mestih in naseljih, mirujoči promet v urbanih naseljih, načrtovanje in organizacija gradbene parcele stavbe in ozelenitev streh in vertikalnih površin. 2 priročnika boste izdana v kratkem, to so javne odprte grajene površine in pomožni objekti, v izdelavi pa so še morfologija naselij, mešana raba
in pravila za pripravo novega občinskega predpisa, odlok o podobi naselja in krajine. Priročniki nastajajo s pomočjo stroke, to sta do zdaj bili Fakulteta za arhitekturo iz Ljubljane in Urbanistični inštitut Republike Slovenije. V nadaljevanju pa bom predstavil vsebino šestih priročnikov. Prvi priročnik je priročnik tipologija stavb. Njegov glavni namen je, da poenoti in poda strokovne zapise za posamezne tipe stavb. Namreč prav na tem področju imamo največjo zmešnjavo, se imajo občine veliko različnih zapisov za en izraz, naprimer stanovanjska stavba je lahko stanovanjska hiša, stanovanjska stavba, enodružinska hiša z dvema stanovanjama, enodružinska hiša z enim stanovanjem in še nekaj podobnih pomenov, vsi pa pomenijo eno in isto. Torej, na tem področju hočemo narediti neko poenotenje z dodatno obrazložitvijo v priročniku. Sam priročnik je priporočilne narave, kot tudi vsi ostali priročniki. To pomeni, da ni predpis. Glaven namen tega je, da se stroka, arhitekti in urbanisti najprej seznanijo z gradivom, sporočijo morebitna nestrinjanja, pripombe, pohvale, če še kaj manjka in ga začnejo uporabljati pri svojem delu. V nadaljevanju, ko bodo posamezni zapisi, ki smatramo, da so pomembni za javno korist in se ne uporabljajo, bodo pa le ti zapisani normativno v obliki uredbe. Sam priročnik na samem začetku podaja definicijo za stavbni tip in vzorec zidave, to so točkovni vzorec, linijski in mrežni vzorec zidave, v nadaljevanju pa podaja podrobnejši opis posameznih tipov stanovanjskih in nestanovanjskih stavb. Tukaj lahko vidite grafični primer točkovnega vzorca zidave iz priročnika, kjer je prikazana njegova umestitev v prostor, organizacija na gradbeni parceli in znotraj stavbe ter podatki, kot so višina stavbe, površina stavbe, faktor zazidanosti in drugi. Na enak način so predstavljeni vsi tipi stanovanjskih in nestanovanjskih stavb. Izbrani primeri pa so iz Slovenije in širom Evrope. Mislim, da je tudi en primer vrtca iz Hrvaške. Naslednji priročnik, ki bi bil izdan, podaja priporočila in usmeritve za regulacijske elemente. Glavni namen je poenotenje izrazov gradbena meja, gradbena linija. Dodali pa smo še nov izraz, dvoriščna gradbeno mejo ter nov pristop določanju odmikov. Večina občin v Sloveniji predpisuje še vedno 4-metrski odmik stavbe sosednje parcele, za katere se je izkazalo, da izhaja še iz starih predpisov, še iz časov nekdanje Jugoslavije. In ta 4-metrski odmik nekako ne dopušča normalne gradnje oziroma umestitve v prostor. Zato je predstavljen nov pristop v določanju odmikov, tako imenovane distančne površine, torej odmik, ki se določa glede na višino stavbe in njeno tlorisno projekcijo. Za manjše enostanovanske stavbe pa se priporoča 3-metrski odmik, ta je določen glede na tipično višino enodružinske stavbe v Sloveniji. Na tem prikazu je prikazan stran iz priročnika, je prikazan je primer stavbe z dvokapno streho, enokapno ali ravno streho, ter za stavbo, če se nahaja na ravnem ali na nagnjenem terenu, kako se v teh primerih določa distančna površina in posledično odmik od sosednje parcele oziroma od sosednje stavbe. Torej sledi priročnik zeleni sistem v mestih in naseljih. Glavni namen tega priročnika je, da poda tipologijo zelenih površin, torej, kaj je mestni gozd, mestni park, lokalni park,
zelene površine v stanovanjskih soseskah oziroma zelene površine pri družbenih objektih, kot so šola, vrtec, zdravstveni dom, bolnica, kaj je drevored, kaj je urbano kmetijstvo in podobno, ter za posamezni tip zelenih površin predpiše minimalno velikost, naprimer za vsako naselje z več kot 3000 prebivalci se zahteva park minimalne velikosti 2 hektarja ali pa število dreves za parkirišče, torej eno drevo na 4 parkirna mesta. Pa prikazan je tipična stran iz priročnika, torej tako imenovana kartica za mestni park, kjer je poleg referenčnih slik tudi podani normativi oziroma priporočila, kakšna je kakšno naj bo oblikovanje parka, njegova minimalna velikost, dostopnost, opremljenost, vzdrževanje ter druga priporočila. Na podoben način so v nadaljevanju tudi priporočila za drevored, lokalni park, mestni gozd, zelene površine za stanovanske stavbe, večstanovanske stavbe, stanovanske soseske, zelene površine pri družbenih objektih in podobno. Naslednji priročnik je bil oziroma priporočilo je zamirujoči promet v urbanih naseljih. To gre bolj za neke vrste začasni dokument, se vzporedno že nekaj let na našem ministrstvu in na ministrstvu za infrastrukturo pripravljajo predpisi in usmeritve, ki bodo celotno področje mobilnosti uredili na novo celovito. V tem priporočilo so podana glavnem priporočila glede števila parkirnih mest za posamezno dejavnost skupaj z odstopanje, v kolikor se v bližini nahaja javni potniški promet oziroma železniška postaja. To je tipična stran iz priročnika, torej za posamezno klasifikacijo objekta, za bivanje oziroma za dejavnosti so potem podana priporočila, koliko parkirnih mest je se priporoča za dejavnost, ali gre to za eno stanovansko stavbo oziroma na stanovanje v večstanovanski stavbi oziroma na neko površino v trgovski stavbi ali v poslovnem objektu. Levo zgore pa lahko vidite tisto manjšo tabelo, ki so pa odstopanja, ali se ta trgovska stavba oziroma poslovni objekt nahaja v bližini bližini neke lokacije oziroma se nahaja na lokaciji, kjer je boljša dostopnost z javnim potniškim prometom, kot so avtobusna postaja, mestnega avtobusa oziroma železniška postaja oziroma dobra opremljenost z kolesarsko stezo. Priročnik načrtovanja in organizacije gradbene parcele stavbe je najnovejši priročnik, izdan je bil približno pred 3 tedni. Glavno izhodišče pri pripravi priročnika je bilo določiti nove faktorje zazidanosti, FZ, mi temu rečemo. Za priročnik je bila predhodno opravljena analiza faktorja zazidanosti po celotni Sloveniji v različnih tipih naselja, torej večje mesto, manjše mesto, vas, torej kakšni so te faktorji trenutno v Sloveniji. Na podlagi analize in skozi izdelavo priročnika se je naknadno izkazalo, da premalo ščitimo delež zelenih površin znotraj gradbene parcele, torej mi temu rečemo raščen teren, ki imajo zelo pomembno vlogo pri blaženju podnebnih sprememb, se omogočajo ponikanje vode, hkrati pa s tem nekako tudi ščitimo
okolico, predvsem mesta, da so bolj spremljiva na prihajajoče podnebne spremembe. Tako smo na novo uvedli delitev gradbene parcele stavbe na prekriti del, kamor poleg stavbe sodijo še vse površine, ki so tlakovane, oziroma tudi tisti del, ki je podkleten, torej te površine ne prepuščajo meteorne vode, ter raščen teren, to so predvsem zelene površine, kot so zelenica, vrt, sadovnjak, ki omogočajo ponikanje vode. V priročniku so za različne tipe stavb, stanovanjski stavb, vrtec, šola, zdravstveni dom, različne tipe trgovin, od majhne trgovine do trgovskega centra, za industrijski objekt in kmetije podane podrobnejše oblike, usmeritve v obliki tablice, kot je prikazana na slajdu. Torej, na primeru bivanja eno- in dvostanovanske stavbe, vile ter dvojčki, je prikazan, kakšen naj bo ta delež prekritega in raščenega terena, priporočena velikost za posamezni tip stavbe, kakšna naj bo velikost gradbene parcele, ter tudi podrobnejša delitev, kolikšen je delež gradbene parcele, ki je namenjen objektom, tlakovanim površinam ter zelenim površinam. In še zadnji priročnik, ki je bil prav tako izdan pred kratkim, ozelenitev streh in vertikalnih površin. Glavni namen tega je, da strani države povemo prvo, podamo prvo strokovno gradivo na tem področju. Se in nekatere občine že predpisujejo, naprimer v občinskih prostorskih aktih, da morajo biti večje ravne strehe, naprimer na industrijskih objektih, trgovskih objektih, ozelenjene, vendar pa ne povejo, kakšen je njihov namen in kakšen je pristop do tega. Tako v priporočilih je podana tipologija zelenih streh in vertikalnih površin, predvsem iz vidika njihove uporabe, torej zelene strehe kot strešni park, strešni vrk ali pa ozelenitev fasade, s čimer lahko preprečimo grafite, hkrati pa vplivajo na mikroklimo v mestu. Zelene in vertikalne površine so v nadaljevanju v priročniku podrobneje razdelane, podane pa tudi poglavje, v katerem smo predpisali, katere rastline so za ta naš prostor priporočljive in katere ne. Kot primer iz priročnika, prikazana delitev zelenjene strehe na intenzivno, polintenzivno in ekstenzivno ozelenitev z opisom posameznih slojev. To je predvsem bo pomembno v nadaljevanju, se je posamezen tip te take strehe, naprimer intenzivne strehe, omogoča boljšo mikroklimo v prostoru, pa tudi boljšo izolacijo. To je bilo na kratko z moje strani vse. Vsi priročniki so dosegljivi na spletni strani Ministrstva za okolje in prostor na spodnji povezavi. Če boste imeli kakršnakoli vprašanja s priročniki, se lahko obrnete nazaj na spodnja dva naslova oziroma kar na moj naslov. To je to na kratko. Hvala in lep pozdrav iz Ljubljane.